Danes o novicah med drugim novi prostori podjetja LTEK Elektronika. Razstava Mesto v oknih daje mestu nov pridih. Svetovno prvenstvo v 3D lokostrelstvu. Lepo pozdravljeni. Prvi pregled aktualnega dogajanja v tem tednu začenjamo v Šentjerneju, natančneje v tamkajšnjem podjetju LTEK Elektronika, ki ima nove prostore. Zgodba podjetja se je začela z enim zaposlenim na 50 kvadratnih metrih. Danes pa se dejavnost razprostira na 6000 kvadratnih metrih, zaposlenih pa je skoraj 90 ljudi. Poglejmo. Nova poslovna stavba, za katero so odšteli dobrih 6 milijonov, je zrasla v bližini stare, v novi industrijsko-storitveni coni čez cesto. Podjetje v družinski lasti je leta 1994 ustanovil Ratko Luzar, ki je novo pridobitev uradno odprl z družino. Njegova 90-letna mama je namreč na mesto traku simbolično prerezala kruh. Teh 28 let je nekje linearno ali pa naravno raslo in zdaj smo prišli do te nove investicije, nove zgradbe. Programiramo, izdelujemo elektronske plošče, module, tako da to je naš posel. Luzar ob koncu leta predaja vodenje podjetja svojemu nasledniku Mateju Slapšaku. Jaz mislim, da si z lastnikom Ratkom deliva podobne vrednote in to je zelo pomemben in smo se najdel, začutili in sodelovanje vzpostavili zelo dobro, tako da imam upanje, da bo, oziroma prepričan sem, da bomo dobro sodelovali pošteno, kar je pomembno. LTEK leta 2013, srebrna slovenska gazela med najhitreje rastočimi podjetji, je eden večjih zaposlovalcev in veliko prispeva k uspešnosti šentjernejskega gospodarstva. Ne nazadnje vidimo danes na tej slavnostni otvoritvi novih prostorov, kaj dejansko lahko prinese nenehno vlaganje v razvoj, inovacije in ne nazadnje tudi v ljudi. V Šentjerneju je gospodarstvo v razmahu in je, to je en plod tega dela, recimo tudi, ki je bil Ratko Luzar župan občine, je veliko dal podarka na gospodarstvu in tukaj se je razvila industrijska cona in to je tudi en rezultat te industrijske cone, otvoritev te današnje tovarne. Odprtje nove poslovne stavbe, v kateri se jim je pridružilo 30 novih sodelavcev, a jih bodo še zaposlovali, so pospremili številni prijatelji ter domači in tuji poslovni partnerji podjetja, ki jih je sicer prek 200. Z veseljem spremljamo to in verjamemo, da je samo zdrav in dober dobavitelj, tisk se lahko širi in tisk vlaga v razvoj, tako kot vlagamo mi, je naš partner tudi vsekakor v prihodnosti. Za še slovesnejše vzdušje so med drugimi poskrbeli šentjernejski oktet, pihalni orkester, mladi folklorniki in plesavke, ki so slovesno odkrile skulpturo pred vhodom. Konec tedna je sicer, kot smo vajeni, prinesel zanimive dogodke. V Črnomlju je bil 10. slovenski festival Kamišibaj gledališča, na katerem so najboljši izvajalci Kamišibaja iz vse države z besedo in sliko predstavili 39 novih zgodb. Festival so odprli v petek s poulično razstavo 10 let Kamišibaja na Slovenskem, v soboto pa nadaljevali s slavnostnimi nagovori in odprtjem festivalskega tekmovalnega dela. V Črnomlju so zelo aktivni kamišibajkari, odlični kamišibajkari in Črnomelj se je tudi prijavil, kandidiral, da bi imel svoj državni festival tukaj in seveda na kandidaturi tudi uspel. Kamišibaj sta pred 10 leti iz Japonske v Slovenijo pripeljala Igor Cvetko in Jelena Sitar. In smo začeli to umetnost resno imeti in spoštovati in bolj, ko smo in raziskovati in ustvarjati v njej in tudi educirati. In bolj, ko smo imeli mi radi ta Kamišibaj, bolj je imel nas rad Kamišibaj, bolj je imela rada Kamišibaj publika. Že polnih 8 let pripovedovanje ob slikah oziroma ilustracijah, ki jih pripovedovalec ustavlja v pomanjšani odrski okvir, lepo uspeva tudi v Beli krajini, za kar sta zaslužna Breda in Darko Kočevar. Najdemo si sporočila za odrasle in za otroke. Vsak najde v zgodbi neko stvar, ki jo mogoče tisti trenutek potrebuje. Tako da Kamišibaj ni samo umetniško
umetniška oblika, ampak je tudi terapevtska oblika, pedagoška oblika. V bistvu uporabljajo to v vrtcu za zabavo, za pač za popestrite učne ure, ker tudi otroci lahko sami narišijo kamiši baje. Kočevarjeva sta na festivalu prejela nagrado za najbolj lirični kamišibaj, nagrada Zlati kamišibaj za leto 2022 pa je šla v roke pionirju kamišibaja na Slovenskem Igorju Cvetku. Več o festivalskem dogajanju pa v naslednjem belokranjskem obzorniku. V izložbah in oknih na Oražnovem trgu v Kostanjevici na Krki pa si lahko te dni ogledate zanimivo razstavo podob drugega najmanjšega slovenskega mesta. Z odprtjem razstave Mesto v oknih so v Dolenjskih Benetkah hkrati sklenili letošnje praznovanje 770-letnice prve listinske omembe mesta. Razstavo na javnem natečaju izbranih fotografij in starih razglednic, ki je pritegnila lepo število obiskovalcev, so v sodelovanju s Posavskim muzejem pripravili v Kostanjeviškem mladinskem društvu. V bistvu je bil celoten plan narediti eno tako odprto formo in razstavo, ki pokaže najljubše dele ali pa mogoče najbolj zanimive dele Kostanjevice skozi oči fotografov. Zanimiva dela profesionalnih in ljubiteljskih fotografov so umestili v okna in izložbe starejših in zobu časa prepuščenih hiš. Da nekako zbudimo to staro mestno jedro, da ga oživimo, da mogoče tudi opozarjamo na zapuščene hiše na samem mestnem otoku in s tem nekako neko novo noto, nek nov pridih damo otoku Kostanjevice. S kar nekaj fotografijami na razstavi sodeluje tudi novinarka in kostanjeviška rojakinja Tanja Jakše Gazvoda. S fotografijo se ukvarjam že približno 30 letja, zato se mi je zdel poziv mladinskega društva Kostanjevica na Krki res ena odlična priložnost, da lahko vsi, ki se ukvarjamo s fotografijo, pokažemo delček tega, kar smo posneli v preteklih letih. Fotografije dopolnjujejo razglednice, ki jih hrani Posavski muzej Krško. Danes je razstavljenih tukaj 25 izbranih razglednic iz od časa od 1899 pa vse tam nekje do začetka 2000 skoraj do danes, no, pravzaprav. Razstava podob Kostanjevice nekoč in danes bo na ogled do konca meseca. Preteklosti pa so se spomnili tudi na Trebelnem, kjer je bila v soboto spominska slovesnost v počastitev 80. obletnice ustanovitve Gubčeve brigade, 79. obletnice ustanovitve 12. slovenske narodno-osvobodilne udarne brigade in 81. obletnice ustanovitve Mokronoške čete. Zbrani so najprej položili vence pri spomenikih v Mokronogu, Zabukovju in na Trebelnem. Sledilo je osrednje srečanje pri lovski koči na Trebelnem. Tako so počastili vse obletnice, v ospredju pa je bila 80-letnica ustanovitve Gubčeve brigade, ki je takrat prehodila dolgo in tudi krvavo pot. Preko 3000 km. Bosi, lačni in boh ve še kako, kašni so bili ti borci, ki so bili seveda večino iz Dolenjske, drugi pa seveda iz cele Slovenije so se pridruževali. Pomembno spominsko slovesnost so organizirali s pomočjo občine Mokronog Trebelno, kjer se zavedajo pomembnosti takratnih dogodkov. Ljudje so v tistih časih vedeli, zakaj gredo v partizanske vrste. Šli so se boriti proti okupatorju in to je ta ponos, na katerega ne smemo nikdar pozabiti. Slavnostni govornik Marjan Križman je povedal, da so dogodki, ki so jih obeležili, spomin na čas, ko smo se Slovenci prvič v zgodovini osvobodili zatiralcev. In vsega tistega, kar je slovenski živelj tlačilo, mu je malo pravico do svobode in mu je malo pravice do izobrazbe, do enakosti. In zato je partizanski boj in spomin nanj, pa brez nobenih poveličevanj ali pretiravanj, kretnica v slovenskem narodu v boljše čase. V sklopu slovesnosti so potekali tudi pohodi iz različnih smeri na Trebelno, Zveza združenj je zaslužnim podelila tudi priznanja. V
V zadnjem delu pa k športu, mednarodni turnir v badmintonu, ki ga vsako leto z odliko organizira Mirenski badmintonski klub, sta letos gostili športni dvorani na Mirni in v Mokronogu. Na Mirni je bil turnir v kategoriji do 17 let, medtem ko so v športni dvorani Mokronog tekmovali mlajši. Zadnji dve leti je bil sicer turnir le na Mirni. Tekmovanje je zdaj že tradicija, se pravi 28. izvedba. Letos je spet prisotno več kot 200 igralcev iz 13 držav, tako da je to zelo pomemben dogodek za naš klub. Na tekmovanju so se predstavili tudi najboljši domači igralci, ki že dlje časa opozarjajo nase. Začel sem z igranjem v Dolenji nemške vasi, kjer smo imeli animacijo. In tako mi je bilo všeč ta šport, ker je zelo hiter šport. Potrebni so pač refleksi in mi nikoli ni bilo dolg čas, ko sem igral badminton. Mirna diha kot eno s svojim badmintonskim klubom, ki ima več kot 30-letno tradicijo. Danes ima klub več kot 130 članov in spada med najboljše v Sloveniji. Za vse to pa je zagotovo potrebna dobra infrastruktura. Bom rekel, da imamo na Mirni odlične pogoje za trening, imamo dvorano ves čas na voljo, kar gre tudi zahvala, bom rekel, šoli, ki nam omogoča, tako da smo celo poletje lahko v dvorani, da lahko izpeljemo kar nekaj priprav. Vse počitnice treniramo tudi dvakrat dnevno. Mednarodni turnir je za vse v klubu velik organizacijski zalogaj, a tudi velika turistična priložnost za Mirensko dolino, v kateri so se konec tedna mudili igralci in treneri z vsega sveta. Posavje pa je prejšnji teden gostilo svetovno prvenstvo v 3D lokostrelstvu. Na razgibanem terenu pri gradu Mokrice so bile namesto klasičnih postavljene tarče v obliki živali. Tekmovalci tako hodijo od tarče do tarče, vselej pa imajo le eno puščico, da zadenejo cilj. V bistvu je to imitacija lova. Ne? In tukaj prav taka tekma je zelo primerna, mislim, zelo podobna lovo. Ne? Ena puščica se pravi tako kot lov. Ena šansa za zadetek. Pričakovanja so zmeraj do vrha. Ne? Zdaj treba malček športne sreče, pa dober pogled je srečeva. Ne? Takšno lokostrelstvo se torej precej razlikuje od klasičnega, ko tekmovalci na strelišču merijo v navadne tarče. Oboje je lepo, ne? Ampak tu ni toliko monotono. V bistvu sprehajaš se po naravi, ocenjuješ te razdalje. Vedno bi rekel, tudi sam organizatorji iščejo take zanimive prostore, tako je danes tule. In organizatorji so res izbrali krasno tekmovališče ter se izkazali pri organizaciji tekmovanja. Zaradi razmer v zadnjih letih je bila udeležba sicer precej okrnjena. 402 tekmovalca sta, držav je žal samo 12, pričakovali smo veliko več, vendar imamo še težave zaradi situacije zadnjih dveh let. Tako da, ker sama ta organizacija svetovna ima vsega skupaj 48 držav. Na domačem svetovnem prvenstvu je bila odlična tudi gostiteljica. Slovenija je osvojila zlato in srebrno medaljo. Pregovorno najdaljši dan v tednu se poslavlja. Če bi si katero od novic ponovno pogledali, jih lahko najdete na naši prenovljeni spletni strani, na kateri poročamo tudi o ostalih dogodkih iz naših krajev. Hvala za pozornost in bodite lepo.